Obvoznica Krško je z odprtjem tretjega mostu prešla v zaključno fazo. Trenutno se zaključuje rekonstrukcija lokalne ceste Krško-Vrbina mimo Vipapa. Ta del mimo Vipapa, ki se počasi približuje koncu, trenutno namreč poteka asfalterska dela, potem so seveda še druge ureditve, ampak nekje že v mesecu maju, sredini meseca maja, ne bi stekel prvi promet, vendar ne še v polni zmogljivosti, kaj ti potrebno še marsikaj postoriti, preden bo projekt dokončan. Vendar pa je ta projekt obsegal širitev ceste, potem ureditev kolesarske poti, pločnikov in peš poti, razsvetljave. Veliko več se je dogajalo pod samo površino cestnega telesa. Gre za ureditev vodovoda, kanalizacijskega sistema, plinskega sistema, tako da gre res za korenit poseg v samo cesto in računamo, da bo zdaj kar precej časa mir. S tem pa bo seveda tudi odprt en pomemben del obvoznice, namreč ves promet iz Sevnice proti Drnovem bo lahko stekel preko novega mostu. Gre torej za pomemben infrastrukturni objekt, ki bo pripomogel tako pri zagotavljanju večje pretočnosti prometa kot pri razvoju gospodarstva. Hkrati poteka novogradnja južnega kraka obvoznice mimo Žadovinka v dolžini 1,25 km. Južni del zajema del ceste od Rondoja na desnem bregu reke Save, potem mimo naselja Žadovinek z dodatnim rondojem pri Eurogardno, tako da to je kar precej velik poseg. Sicer pa gre za popolno novogradnjo preko polja se postavlja ta cesta in obsega pa vsa dela, ki so potrebna za izgradnjo take ceste, sprav od spodnjega ustroja, vseh inštalacij in pa seveda na koncu tudi zgornjega ustroja, seveda pločniki in vse ostalo, kar sodi te ceste. Gre za precej velik obseg del, ki pa naj bi se končala do konca tega leta. Vrednost rekonstrukcije ceste mimo Vipapa in novogradnje obvoznice skozi Žadovinek znaša 6,37 milijona evrov, od tega občina Krško prispeva 900 tisoč za cesto mimo Vipapa in 600 tisoč za del obvoznice skozi Žadovinek. Preostanek v višini 4,8 milijona evrov pa Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo. Vrednost celotnega kraka obvoznice, vključno z gradnjo mostu, znaša 14,3 milijona evrov. Od tega je bilo iz Evropskega sklada za regionalni razvoj za to naložbo odobrenih 8,73 milijona evrov.